Teniški navdušenci in navdušenke, prav lepo pozdravljeni v Facebook pogovorih, v takšnih, kot smo jih bili vajeni v času karantene, potem nekaj mesecev premora, natančno dva, zdaj pa smo torej znova skupaj. Naša prva gostja pa je Kaja Juvan, ki jo zdaj pozdravljamo v New Yorku. Kaja, lep pozdrav. Živjo. Živjo. Kako je, Kaj? Nekaj časa se nismo videli. Spomnimo se tistega skupnega pogovora na Zoomu pred približno 4 meseci v času karantene. Kako si jo nekako preživela oziroma, bolje rečeno, končala, pa potem nadaljevala, recimo temu, normalno življenje? V bistvu so se tudi turnirji že začeli potem avgusta, tako da kar hitro in potem smo nekako šli s te karantene v pripravo na turnirje, v treninge na polno. Pol je bil pa že odhod, tako da v bistvu je bilo vse malo spremenjeno, ampak kogarkoli se teniški turnirji zdaj nadaljuje. Ja, kako je v New Yorku? Morda najprej opiši pot, kako je bilo, ko si potovala, kakšne so varnostne razmere, če lahko temu tako rečem, predpisi, ki si jih morala spoštovati? V bistvu je malo bolj komplicirano potovati v Ameriko, kot ponavadi. Iz Slovenije moraš imeti kar upravičen razlog. Potem pa največja razlika, mislim, da je, da moraš imeti masko ves čas na letalu, kar je na v bistvu 8-urnem letu, ker pač malo naporno, no, ali ne vem, kako naj rečem. Ampak potem pa tako, na letališčih poskušajo več prostora dati, merijo temperaturo, ostalo je pa približeno vse podobno, no. Tako da, kogarkoli, mislim, da se vsak zgodi vse lahko. Kakšno pa je trenutno stanje v Združenih državah Amerike? Si ves čas v hotelu, pa na igriščih, greš lahko sploh kaj ven? Kako je s tem, kako je z testi za COVID-19? Mi smo se v bistvu testirali takoj, ko smo prišli, potem pa sledi še, greš v karanteno, dokler ne zveš rezultata. Potem pa v bistvu sva z Rubom zvedela, da sta negativna in potem še 48 ur kasneje ponoviš test, pol pa na vsake 4 dni se moraš iti testirati. Tako da tega je kar veliko, pa v bistvu poskušajo ustvariti nekakšen balonček, no, tako ga poimenujejo bubble. In iz tega mi ne smemo ven, drugače nas pač diskvalificirajo, ne smemo iz hotela iti peš, v bistvu imamo samo prevoz iz hotela na klub in potem iz kluba nazaj hotel. Zaželjena je pa, da ne zapuščamo preveč sob, tam pač se lahko zadržujemo, ampak so tudi omejitve števila ljudi v različnih prostorih, tako da recimo danes zjutraj sem hodila iti v fitness, pa je bilo vse polno, tako da sem pa šla najdati nek drug kraj za treniranje. Drugače pa nekako hrano si naročamo, ni več neke samopostrežne restauracije. Pa tudi zunaj moramo imeti maske, posod, kjer se gibamo, nas preverjajo, tako da to je mogoče malo drugače, kot po navadi, ampak največja razlika je pa, da ni gledalcev, no, tako da to je največja. Kako pa ostale teniške igralke morda sprejemajo to, kako so se one nekako spopadle prej s tistimi razmerami pred nekaj meseci in zdaj? Se kaj pogovarjate? Je sploh kaj druženja? V bistvu imamo omejeno druženje, seveda pač ni nobenega stika, ni objemanja. Najbolj pogost pozdrav je, da se nekako s komolci dotakneš, če se. Sem se pa pogovarjala s puncami, enim je bilo malo težji, enim je bilo malo lažji, kakor vemo, jih veliko ni prišlo v Ameriko, zato ker so različna tveganja. Nasplošno pa se mi zdi, da je zdaj spet un tekmovalni ritem, vsi se poskušajo prilagajati na to prilagojene razmere, tega mi ne moramo spremeniti, lahko se samo držimo tega, tako da jaz mislim, da se vsi zelo trudijo,
Je pa sigurno tudi potem na tekmah malo drugače, manjka tista malo atmosfera, mogoče, ker gledalci ustvarijo nek tak čar tenisa mogoče. In potem je čisto odvisno od igralca posameznega, ali mu je to boljše, ali mogoče je slabše, kot ponavadi, tako da to je malo drugače. V kakšni formi pa si morda sploh prišla v Združene države Amerike? Jaz sem se v bistvu kar nekaj časa pripravljala fizično na tekme, tako da mislim, da sem fizično precej dobro pripravljena. Sem pa prišla seveda iz v bistvu nekih peščenih turnirjev na trdo podlago, tako da je malo drugače. Letošnja podlaga je precej hitra. V bistvu so jo, kot je Djokovič rekel, kar precej pohitrili tudi od lanskega US Opena. Tako da jaz se vsak dan nekako boljš počutim tukaj. Je pa to še kot en nov turnir. Še upam, da dobim par dobrih tekem. Potem pa v bistvu seveda se spet vrnem na peščeno sezono. Tako da v bistvu dan za dnem poskušam nekako napredovati, delati na nekem dolgoročnem cilju v moji igri. Kaj to pomeni, da je hitra podlaga? Lahko malce opišeš, tebi ustreza to ali ne? Ja, v bistvu hitrejša podlaga pomeni, da mogoče se žogica ne odbije tako visoko, ampak malo bolj naprej. Tako da v bistvu so reakcije malo hitrejše, mogoče so vidne kakšne napake med igro, ki niso drugače tako pogoste na takom nivoju. Pa mogoče servis pride do izraza, dober return. Meni so da splošno vse podlage všeč. Je nek, sicer meni ljubše so, da je malo bolj mogoče, da se žogica malo više odbije, da imaš malo več časa, ampak to je čisto zaradi tega, ker se mi zdi, da pol pride, da je malo bolj razvite igre, nekih variacij v igri, tudi na pesku je drop shot, cross. Meni so take stvari všeč pri tenisu. Ampak, kot sem rekla, pač prilagajam se iz dneva v dan. Jaz mislim, da je to, kar v bistvu dela tenis tako zanimiv, tako popularen, da vsak mesec, vsak teden skor je nek nov izziv. In lih to mi je všeč. Tako da jaz v bistvu, mi tukaj treniramo, jaz se vse boljš počutam, na koncu pa na tekmi, pa nam bo uspel privleči najboljše iz sebe. Ja, prej si dejala, da je malce čudno, ker ni gledalcev. To pomeni, da si spremljala nekatere dvoboje na turnirju serije Masters v Cincinnati, oziroma ta turnir, ki je zdaj v New Yorku. Katere dvoboje si gledala? V bistvu danes sva z Robijem gledala dvoboj Azarenke proti Conti. Malo, v bistvu so me celo upozorili, da morava sedeti, mislim, da sva sedela pol metra narazen, bi rabila pa sedeti 2 metra narazen. Tako da v bistvu sva se mogla malo prestaviti, tribune so pač prazne. Da pa sem pa gledala tudi dvojice od Andreje Klepač. Tako da včeraj v bistvu ni bilo igre, ker v bistvu zaradi tega Black Lives Matter movementa, ki je v Ameriki trenutno. Tako da gledala sem pa tudi en meč dvojic, tudi Ige Sviatek pa Kužmove proti dvema. Ja, seveda, zdaj pa si torej na odprtem prvenstvu ZDA, kjer te čaka kmalu že prvi dvoboj. Kaj lahko morda rečeš o tekmici, Američanka Arconada? Zelo dobra mladinka je bila, zdaj pa takole, tako kot ti, poskuša priti čim više tudi v članski konkurenci. Jaz nje ne poznam preveč dobro. Vem, kdo je, gledala sem jo mogoče parkrat igrati, ampak nikoli nisem igrala še z njo ali pa prav posebej pozvala na igre. V bistvu tukaj nekako se vsi prilagajamo. Mislim, da trenutno pač, ko se je vrnil teniški svet, mogoče tudi lestvica ni čist realna, tako da
Jaz v bistvu bom šla v tekmo, tako kot vsako, v bistvu Robi in ostali z moje ekipe, ki delajo to, bojo nekako naredili taktiko proti njej. Potem pa v bistvu je ostalo samo še izvedbeno, tako da jaz verjamem v to, da mi lahko uspe, na koncu bomo pa videli našen rezultat. Takole so prišla čisto do konca najinega pogovora. Kaj še da reči, so še kaj pozabila, kar morda nisem vprašal, pa bi morda sporočila v Slovenijo? Ja, v bistvu nekak edina stvar, ki je taka še, da se pa zavedaš, koliko je super, kad si zuni ni treba nositi maske, se mi zdi, da v Sloveniji pol v naravi nekak je ne nosimo, tako da. Jaz mislim, da prej, ko se bomo vsi zavedali, da je pač resna situacija, vseeno še prej bo šla nekak mimo, v bistvu, ker se mi zdi, da če vsi stopimo skupaj, bo nekako kmalo se spet normaliziral in jaz upam, da se bo tudi tenis normaliziral, ker meni je super ta atmosfera gledalcev, super mi je igrati tenis, je tak šport, ki ima vse več privržencev, se mi zdi. In ja, upam, da bo čim prej šlo pa normalne razmere. Hvala lepa, Kaja, za ta lep zaključek in srečno ti želimo v New York.